Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni. Smo na zunanjem razstavišču pred pročeljem Cekinovega gradu, kjer domuje Muzej novejše zgodovine Slovenije v Ljubljani in kjer hranimo največjo zbirko fotografij v državi. Na kulturni praznik odpiramo novo razstavo, razstavo fotografij Tomija Lombarja. Razstava ima dva pomena. Prvi pomen je ta, da se z njo zahvaljujemo Tomiju Lombarju za podarjeni obsežni opus več kot 200 tisoč analognih in digitalnih fotografij z celotne fotoreporterske kariere Tomija Lombarja. In drugi pomen je ta, da je ta razstava pravzaprav prvi dogodek posvečen 30-letnici samostojne Slovenije. Fotografski opus Tomija Lombarja je vsebinsko obsežen. Estetika reporterskih fotografij ga uvršča med fotografske ali fotoreporterske opuse nacionalnega pomena. Z nami je Tomi Lombar, lepo pozdravljen. Pozdravljena. Najprej iskrena hvala za spoštovanje vredno odločitev o podarjenem fotografskem opusu. Hvala. V Muzeju novejše zgodovine Slovenije se bomo trudili, da bo v dobrih rokah in da bo živel še naprej. Razstava je postavljena v štirih sklopih. Dva sklopa sta temna in dva sklopa sta svetla. Dva temnejša sklopa odstirata Tomija Lombarja kot vojnega fotoreporterja. Kot vojnega fotoreporterja na tleh razpadle Jugoslavije. Simbolično oba sklopa zaokružujemo začetkom in s koncem vojne. Začetkom vojne v Sloveniji leta 91 in s koncem vojne na Kosovu leta 99. Druga dva sklopa, svetlejša, predstavljata Tomija Lombarja v drugačni luči, kot športnega fotoreporterja, kot fotografa številnih osebnosti doma in po svetu. Tu so predstavljene svetovne znane osebnosti, ki so Slovenijo obiskale v samostojni Sloveniji. Sprehodila se bova po razstavi. Tomi, za fotografijo za osamosvojitvene slovesnosti oziroma tega po osamosvojitvenega slavja si izbral fotografijo treh mladih fantov, ki poosebljajo odcepitev, zmagoslavje, osamosvojitveno moč. Pravzaprav je to tvoja generacija, takrat si bil star 20 let. Kako si tisti čas rojstva Slovenije, 25. junija, pa naslednji dan, ko smo praznovali osamosvojitev, kako si ta čas doživljal in kakšne so bile pravzaprav tvoje naloge? Takrat si honorarno delal na dnevniku. Ja, prvo moram reči, da tist večer je bil osamosvojitveni, bil en najlepših večerov. Bil je, če lahko rečem, čaroben večer. Mesto, država, vsi smo dihali, če lahko rečem, osamosvojitev. In da sem poslikal mlade fante, ki se veselijo osamosvojitve, sem se odločil zato, ker je tudi Slovenija, pač mlada država, takrat je bila, kad smo jo ustanavljali. In moram reči, da v mestu je bila velika zabava. Rajalo se je, plesalo se je, ne vem, ljudje so se kopali v fontani pri magistratu, sred mesta so noc skakali. V glavnem spomine imam enkratne na ta večerne. Bilo je res čarobno. Tako kot je rekel predsednik Kučan takrat, da danes so dovoljene sanje, jutri bi pa potem nov dan. Ne. Ta čarobna noč je trajala in trajala. Vprašanje, koliko časa si sploh spal? Na vse zgodaj zjutraj je nastala fotografija junaka pred tankom, ki je završala v fotoreporterskih krogih in za katero urednika fotografije, pod katerima si tudi delal, tako Nace Bizil na dnevniku kot Joto Žnidaršič na delu, menita, da spada v sam vrh vojnih fotografij slovenskih fotoreporterjev. Kako je nastala ta fotografija? Ja, ta fotografija je nastala naslednje jutro. Seveda noč je bila dolga. Ne? Je bilo pa tako, da sem imel skozi en občutek, da se bo proti jutru nekaj zgodilo. Ne? Ker prejšnji dan so tanki že v Vipavi že veselo ruhneli, ne? In smo čakali, kaj bo v Ljubljani.
In takrat sem jaz zvečer, po prireditvi, se pravi enih, kaj sem, enih zjutraj, smo šli še z Nacetom in ekipa Dnevnika še na pijačo, po končani proslavi in smo se pogovarjali, kaj bo naslednji dan in je Nacet rekel, ti pa je kar spat, naslednji dan se dobimo v službi. Se pravi, meni se pa nekaj mi ni dal miru, ne, in sem se žal s pokojnim fotografom Diegotom Gomezom zmenil, da se dobiva ob 3 zjutraj in da greva počas proti jutru pogledat, če bodo kje po Ljubljani ali v okolici Ljubljane kakšni premiki tankov. No in jaz sem bil na poti k Diegotu, na Vič, seveda me pa policija že ustavila tlele pri podvozu pri Tivoliju in sem mogel dati svoj avto v barikado in sem pot nadaljeval z ekipo RTV Slovenije. In smo se skupaj odpravili proti Podutiku, takrat smo se skupaj pelali v avtu, nas je bilo 5 noter, nihče ni nič vedel, kam gremo. Vedeli smo samo, televizijo smo samo zvedeli, da tanki iz smeri Vrhnike preko Podutika prihajajo do Ljubljane in naprej proti Brniku. In potem smo v Podutiku smo prišli do neke jase in smo tam čakali, tam so bili tudi neki ljudje, ki so imeli, ne vem, večerno zabavo, ali so imeli piknik na prostem, ali kako je bilo, in kar naenkrat slišimo ropot tankov. Vem, da smo se malo tako poskrili, mislim, nismo se poskrili, malo smo k drevesom stopili in tako, in so te tanki res prišli, ne, in en od teh fantov, ki so imeli tisti piknik, so zagledali te tanke, ne, in en fant se je odločil, da bo stopil na cesto pred tank in dvignil roko kot v znak ustavite se, ne, dovolj je tega. Tako je nastala ta fotografija, je pa res nastala približno, se mi zdi, nekje okoli 5, pol 6 zjutraj, ne, ker se lih dobro se je zdanilo, ne, se tudi ni najbolj tehnično kvalitetna fotografija, ampak to je zaradi tega tudi, ker se je ravno danilo in so bili svetlobni pogoji slabi. Je pa ta fotografija izzvala primerjavo s fotografijo protestnika na Trgu nebeškega miru v Pekingu leta 1989, ki je stopil pred tank, pred kolono tankov in ta kolona se je ustavila. Kaj se je zgodilo tukaj? Ja, tu se ni ustavila kolona, ne? Je bila malo manjša kolona, so bili 4 ali 5 tankov, ampak se ni ustavila, tako da se je junak s fotografije umaknil z ceste. Ti si tisti dan potem naprej spremljal tankovski bataljon, ki je krenil z Vrhnike, ne, si ga spremljal vse od Ljubljane do Brnika. To je tudi ena od tvojih fotografij, postavil si se čisto blizu tanka, ki odriva barikado s kamionom. Kako se spominjaš tega časa? To je bilo pravzaprav tvegano, spremljal si jih na celotni poti do Brnika. Kako ti je to uspelo? Ja. Potem, ko smo se vrnili z Podutika, ne, sem jaz v Šiški slučajno opazil enega fanta, ki sem fotografiral, da se je pelil z mopedom proti centru. No in sem ga prosil, sem rekel, poslušaj, tanki so vojne, jedaj me pel po Celovški gor v kontrasmer. No in potem me je on na moped, sem se na moped usedel v zadi in me je on z mopedom peljal skoraj do Šentvida, kjer je izvoz na avtocesto, kjer je nastala tudi ta fotografija, kjer je teritorijalna obramba po noči nastavila kamione, da bi onemogočila prodor proti Brniku, po avtocesti proti Brniku, ampak seveda tanki so prodrli in te barikade so razbilne. Vem samo, da ko slišiš tank, gusence in potem, ko slišiš ta pok, ki odbije velik tovornak, ne, takrat v bistvu nič dosti ne razmišljaš. Ne, takrat delaš, paziš, da te slučajno kje kdo ne povoz in to je to. Ne. Takrat si v enemu takmu, kaj pa jaz vem, v nekem adrenalinskem fotograferanju sem bil, če lahko tako rečem. Pred Brnikom je kolona tankov JLA naletela na barikado iz avtobusov in obstala na cesti. Kmalo zatem se je pred barikado pripeljala ženska. Simpatična, obuta v nogavice z volančki, se je pregovarjala z vojsko. Ob njej je bil vojak JLA Škorpionom. Vanjo so bile uprte oči 4 moških. Poveljnik tanka je bil, to se spomnim, ta v črnem, ta je bil poveljnik, ta je bil tam, te so te tanki prišli, to so te tanki, ki je tam, a veš, v drivu, ne, in nam potem so prišli pa pred Brnik, to je ta cesta, veš, kaj je gozdiček, potem pa je že Brnik izvoz, ne, in tle so postavili avtobuse, ne, ampak te tanki, ne, niso šli pol tle
po cesti, ampak so šli okoli tega gozda, tako okoli, pa do Brnika. En tank se pa 100 metrov nazaj pokvaril, un, a veš, kaj je kolo gor. No, to je na tej cesti, to je ta vodica Brnik. No. Po 27. juniju si ostajal v Ljubljani. Zakaj? Ja, tako je bilo. Jaz sem bil, takrat, ko se je vojna začela v Sloveniji, sem bil honorarni sodelavec dnevnika. Kot si omenila, sem bil star 20 let. In Nace Bizilj kot urednik se je takrat bal zame, da se, ne, da se mi ne bi kaj zgodil, ker seveda situacija je, je bila resna. Ne. In kot honorarnega sodelavca, če bi se meni kaj zgodilo, bi dnevnik lahko imel težave kot časopisna hiša. Zato sem ostajal v Ljubljani in Nace je rekel, da rab enega reporterja tudi v Ljubljani, ker je tudi Ljubljana pomembna pač prestolnica in da bom beležil stvari, ki se dogajajo po Ljubljani. Ker takrat v tistem času tudi nisem smel voziti službenega avtomobila kot honorarni sodelavec. To si fotografiral specialno enoto slovenske milice med kontrolo in legitimiranjem civilistov. Tako ena primerjava, ne, na prejšnji fotografiji v žensko zrejo štirje moški in nekako razoroži moške. Ne. Ja. Tukaj so pravzaprav trije civilisti, ki so obnemeli in pred... Ja, se pravim, takrat je bila resna situacija in tudi policisti specialne enote, ne, ki so ustavljali avtomobile in ljudi legitimirali, ne, ni bilo heca. To pomeni ven iz avta, roke na streho, pretipat, ker so iskali, ne vem, orožje, kaj pa svem, kakšne informacije so vse bile, ne, ampak je bila to resna akcija, ne, ker poleg teh dveh policistov, ne, je bil na drugi strani mostu še policist z puško za snajperjem. A veš, to je bilo res, takrat so se orang ščitali, no, in ko so te legitimirali, ne, je bilo v bistvu, tako je izgledalo kot v ameriških filmih, no, te aretacije oziroma pregled vozila, so tudi odprli pretlažnik, pregledali vozilo, če je slučajno kdo kaj skriva ali kaj podobnega. Fotografiranje vojne se zate v Sloveniji ni končalo, ampak se je nadaljevalo potem še v letih po vojni v Sloveniji. 95. in 96. si bil v Bosni in Hercegovini, 98. in 99. na Kosovo. Ko si prišel marca 98. na Kosovo, si prišel pravzaprav v središče Kokola, širše družine enega od ustanoviteljev in voditeljev osvobodilne vojske Kosova, Adema Jašarja. Povej, kako si prišel v srčje tega dogodka in kako te je zaznamovalo? Ja, to si, danes si mlajše generacije težko to predstavljajo, kako je bilo, rečemo leta, še leta 98, 99, delati v kriznih razmerah. Ne. Lahko povem, da smo bili vsi nastanjeni v Grand Hotelu Priština. To je bil en hotel v Prištini, en in edin, kjer sem bila nastanjena s kolegom Vilijem Anšpilerjem. Z njim sva hodila po balkanskih kriznih območjih. In lahko povem to, da je bil ta Grand Hotel Priština, je bil v bistvu srce, informacijsko srce vojne takrat na Kosovu. V bistvu ne Grand Hotel Priština, ampak njegova recepcija. Tam v recepciji, se spomnim, je bil nek bife in vsak dan smo se dobivali v temu bifeju oziroma v recepciji hotela Priština, kjer je vsak prišel s kakšnimi informacijami. Ne. Takrat ni bilo mobitelov, določene tuje agencije so imele že takrat satelitske telefone. Ne. In so prek satelitov kaj izvedeli, ne, ampak to je bilo tako, ti si mogel biti v Grand Hotelu Priština, je završalo, da bodo trupla Jašarjev odpeljali in jih pokopali, je završalo, si se usedel v avto, 10 minut si se odpeljal, smo že šli tja, ne. Tako se pravi, da ni bilo to, da bi informacije kar curljale, ampak si mogel prav tam biti, vsak jutr, vsak večer smo se z raznimi ekipami, seveda jaz sem poznal tudi vse kolege iz Srbije, kolege iz Hrvaške sem poznal in smo si tudi informacije delili, kolikor smo si jih delili. Ne. In ponavad smo se potem na teh dogodkih na Kosovo vedno skupaj našli. Ne.
Seveda je bila pa informacija zlata vredna, ne? Ker če tist dan ne bi zvedel, da se to dogaja z Ješari, bi ostal tam v Prištini in fotografij ne bi imel. Ne? Tako, seveda, kdaj sem tudi jaz kaj zamudil, kdaj je kakšen drug fotograf kaj zamudil, to se dogaja. Ne? Ampak hotel Priština je bil res pres center takratne krize na Kosovu. Reciva še besedo o tej zaklani ženski, če tako lahko rečem. Pogovarjala sva se o tem, ali fotografijo razstaviti, ali take fotografije razstavljati ali ne. Ali pri človeku izzovejo sočutje, odgovornost ali pa odklon zaradi te surovosti in sprevrženosti človeške. Kaj ti meniš? Ja, jaz menim, vojna je vojna. Ne? In v vojni se dogajajo grozote, trpljenje, muke. In mislim, da je to nekako treba pokazati tudi zaradi tega, da si ustvarimo pravo sliko vojne. Ne? Verjamem, da je to težko, tudi težko gledati, tudi mlajšim je težko to pogledati. Sigurno so neki prebudil človeku neke občutke, ne? Ampak to je vojna. Ne? Ker rečemo, ne znam si predstavljati, da ne bi imeli fotografij iz druge svetovne vojne, iz koncentracijskih taborišč, kaj bi vedeli o tem, če ne bi imeli vseh fotografij, ne bi bilo vsega dokumentiranega tako kot je. Tako da mislim, da treba je pokazati vse. Ob žrtvi ženske si fotografiral tudi moškega. V situaciji, sicer med demonstracijami v mestu Peč na Kosovu, je izgubil življenje 18. marca 1998, ko je srbska policija streljala v množico demonstrantov. Tu je v enem objemu objokoval. Kako si doživljal ti ta čas, vsa ta čustva, vso to dramatično dogodko? No, kot sem že prej povedal, je bil ta Grand Hotel Priština press center, ne? In na demonstracijah tisti dan v Peči, ko je bil demonstrant ubit, se točno ne vem, a je bil ubit oziroma po enih drugih razlagah ne bi ga na demonstracijah zadela kap. Ampak pustimo to. Smo ponovno zvedeli v Grand Hotelu Priština, da je en demonstrant pokojen in da ga objokujejo na njegovem domu. Ponovno smo v avto, pod noge in smo šli v to vas, kjer je ta demonstrant ležal, bila je polna hiša. V vasi Rezale na Kosovu si doživljal skupine ljudi, ki so se umikale pred vojnim nasiljem. Spremljal si jih v gost, kjer so imeli pozne zemljanke, v katerih so si našli zatočišča. Ja, to je bilo leta 1998 na Kosovu, v tej vasi. Slučajno sem naletel na te ljudi, ko smo se peljali s Peči proti Prištini, sem opazil grupo, večje število ljudi, ki je hodilo proti gozdu. Ne? Na kar sva z Viljem zapustila avto in sva se jim približala in smo vprašali, kam grejo. Ne? In so rekli, da grejo v gozd, ker se po noč bojijo spati v svojih hišah, da jih po noč hodi okol vojska, srbska vojska in da jih po noč maltretira. In so hodili po noči spat v gost, kjer so si naredili zemljanke in v njih prebili preko noči. Ta ženska je bila nosečnica, obnemogla na poti? Ja, ta ženska je bila noseča, visoko noseča, ne vem, 6-7 mesec nosečnosti. In ker je bila pot v gost in do zemljanke dolga, ne, je vmes, ne vem, je malo postalo slabo ali kaj podobnega in so je potem druge ženske nudile nekaj malo pomoči, nekaj malo se dale zapiti vode in tako. Fotografiral si vse strani vojne, tudi srbske pripadnike vojske Jugoslavije, vojske tedanje Zvezne republike Jugoslavije. Na tej fotografiji so vojaki v Đakovici avgusta 1998. Bil si z njimi? Ja, to sem jih slučajno na eni cesti ujel. Se moram reči, da so bili fantje prijazni. Ne? Točno ne vem, a so se vračali iz terena ali kako je bilo. V glavnem skočil sem na kamion, rekel sem, kako ste fantje, kam greste in oni so mi pač pozerali in sem naredil to fotografijo. Ne?
Doživel si tudi prihod enot NATO v okviru misije KFOR na Kosovo. To je fotografija, ki je nastala na upadnici v Prištino. Kako si doživljal prihod NATO-vih sil? Kakšen je bil odnos do ljudi tam? Kakšen je bil vzdušje? Ja, takrat, ko so te NATO-ve sile in KFOR, ko je prišel na Kosovo, je sigurno bilo začutiti neko olajšanje. Predvsem med albanskim delom, oziroma, ja, albanskim delom prebivalstva, ker nekak nek delni red so vzpostavili. Ne? Tako, ko se tle na fotografiji vidi na vseh upadnicah v večja mesta, tle tudi v upadnico v Prištino, so postavili nadzorne točke, kjer so kontrolirali tako albanske kot srbske prebivalce. Fotografski objektiv si veliko krat ujel ta kontrast, ta stik med oboroženimi na eni strani in civilisti na drugi. To je fotografija NATO-vega vojaka in pa treh civilistov v mestu Kosovska Mitrovica, razdvojenem albansko-srbskem mestu. Ja, to mesto je še danes problematično. Ne? Tudi že takrat je bilo ravno zaradi te razdelitve, približno na polovico. Ne? In to se je dogajalo v Kosovski Mitrovici, ko so imeli vojaki KFOR-ja nadzor nad Kosovsko Mitrovico, so pač se je dogajalo to, da so določene hiše, ki so ostale prazne, ali od Albancov ali od Srbov, so jih pač nepridipravi zažgali in stvari iz hiš pokradli. Ne? In seveda je KFOR je skrbel za to, da se to dogaja v čim manjšem številu. Ne? In tle na tem posnetku so ni mladi fantje, ki so postopali po ulici in ne vem, kaj so počeli. Ne? V glavnem, vojaki so jih nagnali stran. Iz vojnega fotoreporterja si se dobesedno prelevil v športnega fotoreporterja. Prihajal si iz vojn, odhajal na olimpijske igre. Tu predstavlja model športnikov, olimpijcev, ki so dosegli olimpijsko slavo. Na prvih olimpijskih igrah, ki si jih ti spremljal v Atlanti 96. leta, sta bila dva podprvaka olimpijska, in sicer Brigita Bukovec in Andraž Vekovar. Ujel si vse detajle, torej vsako mišico, njun pogled, osredotočen proti cilju. Kako uspe narediti tako športno fotografijo, če pomislimo, da to še niso bili digitalni fotoaparati, da so bili to še vedno klasični fotoaparati? Ja, športna fotografija mi je bila vedno v velik izziv, predvsem zato, ker pri športni fotografiji tako, da trenutek, ki je, se ne povrne. Ne? Tist trenutek slavja, moči, uspeha je samo tist trenutek. In če to zamudiš, pri športni fotografiji zamudiš bistvo. Po olimpijskih igrah v Atlanti si slovenske olimpijce spremljal še na olimpijskih igrah v Salt Lake Cityju, v Sydneyju, v Atenah in Torinu. Na olimpijskih igrah v Atenah leta 2004 si fotografiral bronaste prejemnike, kolajn, če tako rečem. No, v tem sklopu si izbral fotografije, ki slovenskih športnikov ne prikazujejo v momentu, ko so dosegli olimpijsko medaljo, ampak potem, ko so slavili te medalje. Ja, to je sklop drugih dveh fotografij, ki je tudi pomembno pri športu. Po uspehu pride slavje, ne? In na tej fotografiji Vasilij Žbogar, ki je dobil kolajno v jadranju na sami podelitvi. Tukaj zraven pa je Jolanda Čeplak, ko je potem, ko je osvojila kolajno, je z slovensko zastavo pretekla še častni krog, se pravi 400 metrov po olimpijskem stadionu z slovensko zastavo in pošiljala poljube slovenskim navijačom, ki so bili takrat na stadionu. Fotografiral si tudi prve zlate olimpijce, dobitnike zlatih kolajn, prve dobitnike, no, v samostojni Sloveniji. Oba veslača, Topa in Štipa in strelca Rajmonda Debevca.
Ja, to sem jih pa fotografiral. Imel sem to srečo, da sem bil takrat leta 2000 v Sydneyju na olimpijskih igrah, kjer je Slovenija dosegla prvi dve zlati olimpijski kolajni v zgodovini. Moram povedati, da to je bil pa en najlepših dnevov v moji karieri, ker obe kolajni smo dobili na isti dan in še prav spomnim se, žal tudi s pokojnim kolegom Borutom Šavto sva zjutraj zgodaj odšla na veslanje, kajti finale je bilo okoli 10-11 ure dopoldne. Naše dva sta zmagala, Čop in Špik. Vem, da je bilo enkratno veselje. Spomnim se pa tudi to, če lahko povem, da takrat, ko je igrala slovenska himna in ko sta naše dva fanta junaka stala na najvišji stopnički, vem, da so tudi na moje oči je prišlo nekaj solz. Ker sem bil tudi jaz sam ganjen, ker sem vsi smo z velikim optimizmom čakali to tekmo zaradi tega, ker seveda sta bila favorita. Ne. No, potem, ko je pa minila podelitev Čopa in Špika, mi kolega Šavta pove, da Rajmond Debevc odlično strelja. In smo se potem zelo, zelo hitro iz veslaškega centra, ki je bil kar precej oddaljen od strelskega centra na olimpijskih igrah, z avtobusom odpravili proti strelskemu centru in smo prišli točno na minuto. Jaz vem, da sem stopil v dvorano, kjer je Debevc streljal in je imel zadnj strel, je še odstrelal, dvignil puško, ker je dobil zlato kolajno. Seveda, jaz sem pa prišel minuto prej in sem potem ujel tudi slavje Rajmonda Debevca. Ta fotografija pa je nastala zvečer v olimpijski hiši v Sydneyju, kjer smo imeli po osvojitvi kolajn seveda tudi večerno zabavo. Solzami oziroma stanjem tik pred izbruhom solz pa je povezana tudi kolajna, ki je dobila Urška Žolnir v Atenah leta 2004. Ja, seveda so športne fotografije. Dobra športna fotografija je lahko tudi povezana s solzami, so dovoljene tudi solze. Ne. In ta fotografija Urške Žolnir je nastala točno v trenutku, ko je svojo nasprotnico premagala. Se mi zdi, da je tukaj, da kleči na kolenih in je v sekundi, ko je zvedla, da je osvojila olimpijsko kolajno, ne, so ji tudi prišle solze na oči in obraz. Prehajamo na četrti sklop, svetlih fotografij. Fotografiral si številne osebnosti iz političnega, družbenega, športnega, kulturnega življenja in tako naprej, doma in po svetu. Tu se osredotočamo na tiste svetovne osebnosti, ki so obiskale Slovenijo po osamosvojitvi. Leta 1996 je Slovenijo prvič obiskal papež Janez Pavel II. In napravil si fotoreportažo, ki je potem na Emzinovi fotografiji leta prejela tudi nagrado, prvo nagrado. En med večjimi dogodki oziroma obiski v Sloveniji je bil seveda tudi obisk papeža Janeza Pavla. Ne. Takrat vem, da smo se na delu zelo pripravljali na ta obisk, seveda so bile tudi varnostne, tle je bil tudi varnostni vidik pri tem obisku zelo močen in z Jocom Žnindaršičem smo se dogovarjali, kje bo kdo fotografiral, kajti takrat so bili za papeža obisk so bili narejeni določeni puli. To pomeni skupine fotografov, kje bo kdo, ker takrat je bilo tako, da če si bil na Brniku, nisi mogel biti v Ljubljani ali obratno, zaradi varnostnih razmer. Pri tej fotografiji bi pa še povedal to, tledlih fotografija, ko je papež poljubil zemljo, lahko povem, da kako je nastala ta fotografija z malo iznajdljivosti. Ne? Slovenski protokol je za moje pojme malo narodno postavil podi za fotografe, kjer so mislili, da bomo iz podija ujeli ta njegov tradicionalni poljub zemlje, ko prvič pride v neko državo, so se kot pravim, so ta podij postavili malo narodno in sem jaz iz tega podija videl, da če bom stal na tem podiju, nikakor ne bom dobil te fotografije poljuba. Zato sem se predno je papež prišel, pomešal med vernike v tisto prvo skupino ljudi, ki so bili v bistvu pripeljani na letališče, da pozdravijo papeža Pavla, se pravi
določene gospe v narodnih nošah in podobno, predvsem verniki. Pomešal sem se med njih, počakal pol ure, da je prišel papež in potem šele potegnil aparat iz torbe, ne, da me ne bi prej odstranil. Se pravi, sem bil med verniki in pri tej sliki, kjer sem bil med verniki, sem komot ujel tudi to posnetek, ko papež poljubi zemljo in tudi potem, ko je šel mimo teh vernikov, lahko rečem, da je šel papež meter mimo mene. No. Krožen z mladino, poleg papeža je tudi svetovno znani operni pevec Luciano Pavarotti, sklanja se otrokom. Prvič je nastopil v Ljubljani 97. leta v Cankarjevem domu. Ja, to je posnetek Luciana Pavarottija z vaje, to je bil dan pred nastopom in ta fotografija mi je všeč zato, ker je tudi on kot velik svetovni umetnik, sem vsem vidi, da je njegova brisača, ki je imel vedno za vratom, da si je pil na pot in je taka sproščena fotografija, ki je nastala, ko so mlade nadebudne otroke, pevce, kaj pa jaz vem kaj, pripeljali poslušati vajo Luciana Pavarottija in potem se je tudi on z njimi dobil in malo pokramljal in tako. Dve osebnosti iz britanskega sveta, prestolonaslednik kraljeve krone in pa igralec znan po vlogi Jamesa Bonda. Prvi je v Triglavskem narodnem parku z lepo butarico, slovensko pribarnico. Drugi je v duelu z Zlatkom Zahovićem. Ja, če rečemo, da je bil Zlatko Zahović en najboljših slovenskih nogometašev, potem rečemo, da mu lahko parira edin James Bond. Ne? In to je Roger Moore, ki je prišel v sklopu UNICEF-a v Ljubljano in na Bežigradskem štadionu podal prvo podajo Zlatko Zahoviću za začetek tekme. Ja, princ Charles je bil s predsednikom Kučanom na sprehodu v Triglavskem narodnem parku in takrat je tudi nastala ta fotografija. Ne. To pri zadnjih dveh fotografijah. Če bi bili pozorni na interakcijo teh dveh fotografij, bi rekli, Vuš pozdravlja svetovno znano manekenko Klaudijo Šifer. Fotografiral si jo v otvoritvi Emporiuma. Mene fascinira pri tvojih fotografijah, ker vedno ujameš celoto. Ne? Ne samo človeka v gibanju, v vseh proporcijih, tako kot je potrebno, tudi s napisi, z določenimi detajli. Ja, to je pač pomembno pri fotografiji, da rečemo, lahko z eno fotografijo zajamemo čim več in da v fotografijo ujamemo, ne vem, še samo osebo, prostor, v katerem se dogaja in podobno. Tako pol dobimo kot fotografijo eno celoto. Ne. Ja, in Klaudija Šifer je prišla na otvoritev trgovskega centra Emporium, ne, in moram reči, da vedno je lepo. To je pa ponovno en večjih obiskov v Sloveniji, ki je protokol ponovno zahteval, da se razdelimo v pule. Fotografirali smo predvsem na Brdu in na Brniku. Njun kratek sestanek. S fotografijo prvega srečanja ameriškega predsednika Busha in ruskega predsednika Putina, ki se je zgodilo prav v Sloveniji pred 20 leti, zaključujemo sprehod po razstavi. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, najlepša hvala za vašo pozornost. Vljudno vas vabimo na ogled razstave Tomija Lombarja v živo, kajti tu na zunanjem razstavišču bo vse do junija. Tomi, iskrena hvala. Hvala tudi vam.